Ja, za nadomeščanje zovem v šoli, ne pogledam pa zato, ker se mi ne da. Rad zovem na internetu, na šolski strani. Ja, za nadomeščanje pogledam zato, da prijem v šolo pripravljen. Dostkrat sem že pozabil pogledat, so bile učiteljice jezne in učitelji. Doma pa je sledilo prepisovanje v pravi zvezek, a hujšega ni bilo. Težje pa bi potekala ura, če bi nepripravljen stopil v razred učitelj. Tokrat delimo učitelj angleščine nadomešča učiteljico slovenščine v 9. A. Jaz imam rada angleščino in no, to mi je v redu, pa danes mi je v redu, ker lahko ponavljamo za teste. Nadomeščam se načeloma veliko, pač razveselim, ampak pač, če imamo kakšne namest, kakšne fiske, ki sprašuje, pa nočeš biti vprašan, je dober, pa če imamo kakšnega dobrega učitelja za nadomeščanje. Nekajkrat je že odpadla športna, pa smo imeli kakšen bolj tak predmet kot matematika ali pa angleščina, pa nisem bil tako zelo vesel. Veselje pa je toliko večje, če odpade preizkus znanja. Ja, izkušnja sem imela, da je spraševanje odpada. Ker sem mogla biti vprašan, pa je potem, bila potem športna. Ja, super. Mislim, najprej mi ni bilo všeč, ker sem se učil, potem je pa normalno tekel. Sam test pa nikoliko vedno nekaj učiteljica pride nadomeščati. Seveda je treba ocene vseeno enkrat pridobiti, kakor tudi znanje, ne glede na to, koliko ur odpade. Te ure se večinoma kar pa poklapajo, pa jih pol kdaj drugič nadomeščamo pa ta predmet. A tudi pri nadomeščanju velja, da se vse, kar je lepo, enkrat konča. A v resnici tudi potem ni nič huje.